A gremo malo, a lahko tukaj malo ostaneva? Ti je ok o tem govoriti, ker je taka tema, ki je ful kočljiva, pa ful se o njej govori, a ne? Pa mene tudi veliko ljudi mi piše, kdaj bom kaj o tem imel, pa sem rekel, da se ne bom dotikal te tematike, a ne, ker itek je dovolj mnen v družbi. Ampak jaz bom tako povedal, ne? Jaz sem se cepil, pa bom povedal, zakaj, oziroma kakšen je bil moj odločitveni model okoli tega, ne? Ker mislim, da veliko ljudi spregleda mogoče to, no? Pa me zanima, kaj ti misliš. Recimo imamo opcijo A, da se cepim. Ne? Jaz mislim, da večina ljudi reče, zavrnem opcijo A. In to je čisto ok. Ampak ne ve, da je s tem sprejel opcijo B. A ne vedno, ko zavrneš eno opcijo, si sprejel drugo. In opcija B, po mojem, je skoraj zagotovo bom dobil COVID brez cepiva. Brez tega, da sem cepljen. In potem sem jaz te dve opcije nekako svojim omejenim znanjem probil analizirati in se mi je zdelo drastično manjše tveganje vzeti tveganje za opcijo A s cepivom, kot vzeti COVID brez cepiva, ker tudi tukaj ne vemo vseh dolgotrajnih posledic, pa je dosti bolj nenadzorovano, bi jaz rekel. Imamo podatke okoli tega, kakšni so dolgoročni učinki COVID-a, oziroma neki so, vemo. Imamo ogromno v svoji okolici, kjer ljudje ne pridejo vse po parih mesecih, a ne? Za cepljenje imamo pa tudi ful podatkov, ne? Milijardo ljudi se je skoraj že cepilo, ne? In tako sem jaz rekel, tukaj ta dve tveganji, kjer obstajata, se mi zdaj veliko manjša pri opciji A. Zato sem se odločil za cepljenje. Ni me pa strah COVID-a iz vidika smrtnosti, tako kot si rekel. Ampak... Recimo, težjega poteka. Težje poteka, ja. Že težji potek je. Ja. Težave na srcu, pljučih, možganih, ne vem, kakšne raziskave vse. Ali pa zgubiš von za 6 mesecev, a ne? Če imaš srečo. Ja. Tako da, kakšno je tvoje mnenje okoli tega? Mislim, IQ jaz kot učitelj IQ-ja vedno gledam, zakaj je prišlo do tega stanja, gledaš vedno nazaj, ne. In tukaj je to, kar si povedal, opcija A pa opcija B, dejansko si povedal, da zbiraš med dvema slabima možnostima, ena je bolj slaba, druga je manj slaba, odvisen pač, kakšna je tvoja osebna situacija. Sem pa se lahko vprašal, zakaj smo prišli v situacijo, da moramo zbirati med dvema slabima možnostima, ne. In pa, ko razmišljaš, pa si predstavljaš recimo sistem kot neko podjetje, recimo to je za Kitajsko, Ever, kaj je že? Ja, ta banka, ne? Ne, gradbeno podjetje. Aha, ja. Kao največje Kitajsko, Evergreen ali Evergrande, nekaj takega je. Zakaj so oni zdaj prišli v situacijo, da bojo propadali in da bojo za sabo kao potegnili cel kitajski trg, pa še kdo ve kaj, če ne bojo zdaj dali njim, ne vem, koliko 250 ali koliko milijard, ne. Pa viš, da so stvari šle narobe že veliko prej. Sigurno. Okay. Zdaj, če gledaš tukaj isto, sam COVID kot respiratorna bolezen ni nič posebej bolj smrtna kot recimo gripa ali pa kjer druge. In zakaj smo prišli v situacijo, da moramo to reševati s cepivom? In pa vidiš, da je večina ljudi ima toliko oslabel ali pa premalo učinkovit imunski sistem, da kljub temu, da bolezen sama po sebi ni med unimi težjimi boleznimi, smo odvisni od zunanje intervencije, da nam nekdo da pomoč od zunaj, se pravi v obliki cepiva, in mi jo v bistvu hočemo, jo potrebujemo, zahtevamo jo, smo zahtevali, da naj čim prej razvijajo cepivo za COVID, ne? In pa gledaš, to je tako, ko podjetje, ki dlje časa že ne posluje optimalno, več porabi, kot zasluži, in tako podjetje sebe postavlja v odvisen položaj, šibek položaj in potem bolj, ko je zadolženo, manj ima dobrih opcij. Pa je odvisno od bolj ali manj slabih opcij. Sprav, na tak način, kot da si recimo hoče
podjetje dobiti kredit, da lahko posluje naprej, sprav, da oživi, gre na banko, banki reče, lejte, bilance, mi vam ne moramo denarja posoditi, ker ste preveč tvegana naložba ali pa tvegan partner, ti pa hočeš poslovati naprej, pa poiščeš recimo bolj tvegane oblike financiranja, oderuške, so pa tudi obresti višje. Na tak način jaz vidim cepivo, da si ga prisiljen vzeti, zaradi tega, ker si že prej sesul svoj sistem zaradi permanentnega stresa, toksičnega okolja, vseh ostalih stvari, da pa rabiš zunanjo pomoč, ker si s tem, kar imaš, ne moreš pomagati, kljub temu, da je recimo grožnja, ki ti preti, se pravi, COVID ni tako, da te, ne vem, napade neka velika država, ampak je bolj minorno, ampak kljub temu je ta odnos ali pa pritisk, ki ga sam COVID ima na človeka zadost, da gre v tako razmerje. Zdaj, realno pa, tako kot si rekel, noben točno ne ve, kakšne obresti bomo plačevali za to pomoč, ki jo zdaj dobivamo v obliki cepiva, vsak pri sebi. In tudi ne morajo vedeti, ker je to čist novo, ni še nič takega bilo. Ko sem malo bral cepiva recimo proti virusnim boleznim, ne vem, koliko dolg jih že hoče narediti od 60 ali kdaj naprej, pa nikoli ni uspelo. In če greš gledat track record raziskav, pa poskusov, pa tudi recimo teh podjetij, ki cepiva proizvajajo, pa če bi rekel, če bi jih primerjal z, ne vem, firmo, ki dela avte, pa se vprašal, ali bi jaz hotel ta avto kupiti. Pa vem, če bi ga, ker bi preveč bil tako, vse skup labovo. Jasno pa je, da poskušajo vse, da bi to premostili, ker toliko in toliko ljudi je dejansko v takih kroničnih težavah že pred COVID-om bilo, da so pa preveč šibki in so preveč izpostavljeni, ko pride en tak stres test, kot je epidemija COVID-a. Zdaj, zakaj je pa do nje prišlo, je pa spet tako, če greš potem follow the money, ali pa potem kaj se zdaj dogaja po tem COVID-u, pa gledaš to, kaj se dogaja z Američani, pa s Kitajci, pa Afganistan, pa zdaj ta pakt, ki imajo Avstralija, Velika Britanija, Amerika, dol na Indo-Pacifiku, pa se vprašaš, zakaj bi to nekom je to koristili. Zdaj, ne moreš reči, da so to sprožili namenoma, ampak vidiš pa, da jaz sem tako občutil, da so Kitajci to najbolj znali obrniti v svojo korist. In so postali že premočni, in zdaj so pa ostali to skapirali in so pa po tej logiki, če gledaš, Američani na vratno nos so maknili ven iz Afganistana, ker je pa prevelika neravnoteža in zdaj začnejo pa spet jih uravnotežiti, da bomo zavideli, kaj bo glede tega. Sam realno mislim, da se absolutno premalo poudarja izpostavljenost pa šibkost določene osebe zaradi tega, ker nepravilno spi, recimo se nepravilno giblje. Sem to ne povedal zdaj, da se premalo ukvarja s športom, ker nažalost je velika večina ljudi, s katerimi jaz delam, ki ima velike kronične težave, jih ima zaradi nepravilne uporabe športa za izboljševanje svojega življenja. Mislijo, da ga, samo je tako kot tisto, ko si rekel, greš v hosto, da se sprostiš, ne vprašaj se pa, od česa se sproščaš, pa zakaj se moraš vsak dan iti sproščati v hosto in če 2 dni ne greš v hosto se sproščati, zakaj se ne počutiš pol dobro in kaj te meče ven iz tega ravnovesja, ker taka oseba potem postaja vedno bolj dovzetna ali pa vedno bolj odvisna od slabe rešitve. Ni pa nujno, zgubi sposobnost, da zbira med dobro rešitvijo. Če se spomniš, en teden po začetku lockdowna lani, marca, koliko je podjetij zaprlo, so se odjavljali, SP-jev pa teh, ker so rekli, da ne morejo več poslovati, da nimajo
financ in pa se vprašaš, pa kako podjetje je to, če po enem tednu neke nenadne spremembe je že uriti. Ne? Ja, tako podjetje, ki je zdaj malo bom tako cinično rekel, v zelo konkurenčni industriji lahko, ne. Sej takrat, ko imamo popolno konkurenco, so dobički nič, ne. In recimo tudi rezerve, pol nič, ne. Zdaj, a je družba spolirana na optimum ali pa na maksimum? Da je našponana. Našponana, ne? Maksimum, ne? V vseh vidikih in vključno s podjetji, vključno z ljudmi, ki si rekel, stresom, da vsaka mala spremembica izven tega zlomi to vejo, ne? Ampak kako pa pol en posameznik, recimo individualni posameznik, se pol odloča, ker, kakor sem jaz rekel, jaz vidim samo opcijo A pa opcijo B v sedanjosti. A se ti ne zdi dobra opcija, da recimo v tem trenutku, v tem odločitvenem modelu izberem cepivo, potem pa začnem bolj zdravo živeti? Ja. Ali moram, okay. Definitivno. Ker jaz se to strinjam s tabo, ne, da v bistvu prelagaš nekaj naprej. Sprav ne delaš dobro, potem pa te nek obliž za kratek čas reši pred posledicami tega. Ne? In to ni dobro in to si dal lepo primerjavo s podjetjem. Tako podjetje mora na trgu umreti, zato da pridejo podjetja, ki so boljša v poslovanju. Ne? Ampak, ko pa govorimo o ljudeh, je pa to težje reči. Ali pa o človeštvu celem. Ja, če človeštvo ni v redu, mora človeštvo izumreti. To ni v redu. Ne? Problem je, da fizikalni zakoni veljajo tako za podjetje, kot za človeka. Ne? S tem, da jasno pa je, da je motiv... In za človeštvo kot sistem. No, itak pa, ja. Sam ni dobro, kolikor slabo živimo, ni dobro, da človeštvo izumre. Vse, kar nam je COVID dal, je, da lahko vidimo šibke točke. Zdaj, ali bomo pa spremenili, ne? Recimo, zdaj lahko vidiš, da zaradi COVID-a je sesuta celotna logistika po celem svetu. Ni dosti ladij, ni dosti šoferjev, ni dosti kontejnerjev. Računalniških čipov, recimo. To je ena taka znana. No ja, seveda. Ampak zakaj? Zato, ker vse skupaj skoncentriran sem na eno tovarno. Ne? In zdaj zaradi tega, ker so to zaradi COVID-a pogruntali, se zdaj pospešeno vlaga v gradnjo tovarn mikroprocesorjev v Evropi, pa v Ameriki. Zakaj? Zato, zakaj pa je se to spet vse tako skoncentriralo, recimo na Tajvanu, s tem, da je zdaj Tajvan še ogrožen zaradi kitajskega, da bi, če bojo Kitajci se odločili, da bi ga pa preključili nazaj, ker je njihov, kao to pa je pomenilo za produkcijo mikroprocesora. Pa če gledaš, kaj še večji problem je, recimo se s kakimi obrtniki pogovarjaš, imajo ful težave zaradi pomankanja aluminija, železa, ali pa da je cena vse, par dni nazaj me je razlagal, da je stranka skoraj znorela, ker je delal ene steklenik, ta rastlinjak. Rastlinjak mu je naredil 3 leta nazaj, je bila taka cena, je zdaj hotel še enega, istega. Pa me je poslal novo ponudbo, pa ne vem, koliko 200% više, on je skoraj znoro, kva se gre. Zakaj je? Inflacija je, ne? Ja, sem pa mu je pa rekel, pa me je pa poslal cene železa, aluminija takrat, pa danes, ne, in je cena šla v nebo. In zdaj, če se pogledaš, kdo drži, mislim, da ne vem, 90% metalurgije na svetu, Kitajci spet, ne. Ampak zakaj so prišli v tako situacijo, ker se je prej 20 let vse šibal dol, se dol poceni naredil in so vsi fino služili na ta račun, ne. In pa pridemo do tega sistemskega nezaupanja. Se na koncu, če gledaš Bitcoin, ali bi Bitcoin sploh rabu obstaja, če bi lahko zaupali monetarnim politikam držav, ali pa da bojo z denarjem delali pošteno, primerno, ali pa če ne bi Nixon, ne vem, da je 72 leta, 71 ti zlati standard odpravil, ker vam je zmanjkalo denarja zaradi Vietnama, ne? In od tega prej, če gledaš, ne, kak je pa so sledi dogodkov šlo, dobiš to, ne, in pa, ko gledaš, je spet, da se zdaj zaradi vsega tega, kar se dogaja, zadolžujemo konori, ne, ja. In pa smo spet kaj, vedno bolj izpostavljeni novim
COVID-om, ki lahko sploh ne bojo virus, ampak bo nekaj druga, čez leto, 2, 3, 5. Zato je, ker bolj, ko si zadolžen, bolj si ranljiv, bolj si šibek in kaj si bolj te je strah. Zdaj, če te je strah, ker si preveč zadolžen, si v permanentnem stresu. In ko si v permanentnem stresu, pride do, teh raziskav je, kakor hočeš, pride do sesutja pravilnosti delovanja imunskega sistema. In zdaj, ko ti pa imunski sistem ne deluje pravilno, pa pride ena taka, recimo, nič posebnega bolezen, kot je COVID, in pride do sesutja celotnega sistema in ljudje pol umirajo zaradi COVID-a ali pa z njim, ne? Ampak spet, zakaj je do tega prišlo? Tukaj imaš tisto, se cepeš, zato da si kupiš malo mira. Ampak zakaj boš pa s tem mirom naredil? Ali se cepeš zato, da boš šel na morje, ali da boš šel v kino, ali pa da boš lahko, ne vem. Če boš naprej po starem, ker te je prevedlo do tega, ni v redu, se strinjam. Novo cepivo, pa še novo cepivo, pa še novo cepivo, in pa se kaj zgodi? Pa tako kot podjetje postaneš, recimo, Slovenske železnice, ali pa, ne vem, kjer je še, ali pa hrvaške leditelnice, ker so konstantno dobivali, prvo rekli so finančne injekcije, da so lahko nadaljevali še nekaj mesecev, še nekaj let, ampak po starem. In pa prezlej, kaj se je zgodilo z vsemi temi firmami, zapret so mogli. In pa lahko iz tega pogledamo, da se lahko tudi človeštvo naredi isto. Prav cepivo nam je zdaj kupilo nekaj mesecev ali pa leto dni časa, da je verjetnost, da bomo imeli težjo obliko COVID-a manjša. Kaj bomo zdaj s tem naredili? Ali bomo pogruntali, kje smo narobe skrenili že kdo ve, kdaj nazaj, da smo sploh prišli v situacijo, da en virus COVID-a toliko sesuje. Nekaj zdaj, če bi prišli, ne vem, do izbruha bolezni ala kuga, ali pa tuberkuloza, ali pa, ne vem, take bolj, ali pa SARS, ali pa MARS, mislim, da MRSA, no? Da bi prišli do izbruha take bolezni, razumel svet, shit, to je pa nekaj konkretnega, smrtnost, ne vem, 10, 20, 30%, da se svet tako ustav. To je logično in ni kaj druga narediti, ne? Ampak da se pa pri tej bolezni, na začetku prvih, ne vem, par mesecev, ker ni se vedlo točno, še zastopaš. Sem pa, zakaj se zdaj teži k obnovitvi prejšnjega stanja, če lahko upravičeno razumeš ali pa sklepaš, da je glih to stanje pred COVID-om, ker je bilo, če se spomniš, 2019 je bilo vse pregreto do amena, od turizma do gostinstva, do konec konca tudi, če greš razmišljati, o čem se je veliko govoril po zim 2019, o tem, kako so domi za ostarele kaj. Natrpani, da ni nobenega prostora. En kup tega je. Gostinci so jamrali, da ne morajo dobiti ljudi za delati, ker ni delovne sile. Danes jamrajo, da ne morajo zadržati ljudi, ker grejo v druge dejavnosti zaradi tega, ker je gostinstvo. Ampak, če pogledaš, vidiš, da so vsa ta, ali pa turizem, preobremenitev, nerealne cene, nizka kvaliteta usluge, ali pa karkoli, glede na to, koliko plačaš, ali pa zabavna industrija, filmska industrija, kvaliteta filmov, ko smo jih gledali, recimo, ne vem, 2017, 2018, 2019, si že mogel prav imeti srečo, da si najdel dober film, ker več ali manj je bilo vse, se veš. Sprav standardi so se znižali. Ja, ker ni bilo treba. Zaradi inflacije vsega, ne. In pa gledaš film, pa tam bereš, da je, ne vem, zaslužil milijardo, preš, manj da je dober. Pogledaš film, pa si misliš, kako? Zato to gnarja dobiti, ne, in pa vidiš, da je to čist nesorazmerjem med tem, kaj daš, pa med tem, kaj dobiš, in to neravnovesje je nasprotju s fizikalnimi zakoni in ga pol more sistem, kot je čas, pa gravitacija, pa ostali fizikalni zakoni, morajo prevladati. Ker ne moreš ti, ker kaj vidiš osnova, da če hočeš nasprotovati fizikalnim zakonom, moraš imeti ogromne energije, ampak to si pa ne moreš dolgo privoščiti.
Ja, ne, jaz se to absolutno strinjam, če govoriva na ravni celotne družbe. Ljudje so pod stresom, ljudje so debeli, ljudje so nezdravi generalno, nezadovoljni, tudi kronično utrujeni. Tako, vse to je res, ampak če ti to veš kot posameznik, vse to, kar si rekel, to veš, da je cepivo, če ga vzemaš na ta način, da odložiš težave, ki jih imaš. Če to veš, zakaj se ne bi cepil? Šuda. Se cepiš, samo vprašanje je, kaj boš pa naredil s časom, ki si ga dobil. Tako, se pa moraš to vedeti, razumeti moraš. Ja. Cepivo je tako, jaz osebno menim, da tisti, ki meni, da ga potrebuje, bomo tudi bistveno bolj koristil zaradi tega, ker ga želi. In bo njega odreagiral še dodatno pozitivno. Tisti, ki je pa prepričan, da ga noče, zaradi kakršnega koli razloga in se mu ga usili na tak ali pa drugačen način, je pa verjetnost, da bo imel močnejšo ali pa neželjeno reakcijo na cepivo, že zaradi vlastnega prepričanja, ali pa že zaradi vlastnega prepričanja večja. Pa druga stvar je še, če te nekdo, recimo predstavlji si, da te je oče, ko si bil otrok in od njega odvisen, silu, da si mogel nekaj delati, ker nisi maral. Kaj boš pol naredil, ko boš zrastel? Upiral se boš, ne? No, zdaj imaš sil se ljudi, da se morajo cepiti, kaj lahko pričakujemo v naslednjih letih. Mogoče se jaz ne bi strinjal, da se morajo cepiti. Jaz sem ful proti, recimo, temu, da bi bilo nujno ali pa obvezno cepljenje. No, govorimo o dejstvih, kaj se dogaja. Ne? Jaz mislim, da je še vedno opcijsko. Je, sam ti toliko zagrenijo življenje, ali pa otežijo življenje zaradi tega. In ne glede na to, ali je to prav ali ni, so te ljudje prepričani, da je to nasilno. In se pravi, da se proti njim uporablja tretji Newtonov zakon. Se pravi, prisila za tebe je veliko lažje, da narediš nekaj, kar nočeš. Ampak ti boš to sprejel pa kot zamero. Kot zameru temu, da če on to naredil res tako ali ne, tako vseeno, važno je, kako imaš ti percepcijo, da je on to naredil. In zdaj, ko boš nekom zameril, da te je v neki prisilu, boš mu pa hotel vrniti. Ja. In pa bojo te ljudje, ki morajo zdaj po njihovem, se morajo cepiti, da ne vem, držijo službe ali pa karkoli, bojo imeli zamero do recimo države in kaj lahko pričakujemo v naslednjih letih, več utaj davkov, en kup stvari, ali pa padec zaupanja v državo ali pa padec avtoritete države do teh ljudi, ki so jih zdaj po njihovo prisilili, da se morajo cepiti, čeprav bojo lahko pa recimo država imela dober zakon, pa dober ukrep, bo večji odstotek ljudi. Sigurno. Ne, ker to je tisto, ko enkrat zaribaš, pa si težko, veliko dlje traja, da si povrneš ugled. Ne. Zdaj, tukaj pa spet cepivo ja, cepivo ne. Jaz govorim o tem, zakaj smo sploh prišli v situacijo, da se o tem sploh moramo razmišljati. In tudi cepivo, ki ga imamo, kako lahko uporabimo to, da ga imamo na voljo in ga uporabimo, ker vemo, da je to dobro, zato, da bi se rešili iz situacije, da ne bi bili čez 1, 2, 3, 5 let spet v isti, ampak še v hujši situaciji, ker ponovadi, če nekaj ne urediš, se sam slabša. Samo od sebe se nič ne spremeni na boljš, razen če ti ne poskrbiš za to. Ne. Tukaj se mi zdi pri tem vsem, kar je COVID zdaj, najbolj je v njem dobro to, da nam nudi možnost bolj razumeti, kje vse stvari niso v redu, in pa je pa čisto od nas odvisno, ali bomo to rekli v redu, to ne štima, kaj lahko spremenimo danes, pa jutri, pa pojutrišnjem, da bomo zmanjšali to nemoč
ali pa občutljivost, ranljivost na določeno situacijo. Jaz si to pač tako predstavljam, to, kar zdaj s COVID-om je tako, ko grejo, ne vem, ko pridejo iz plinarne narediti tlačen preizkus cisterne. In ti cisterno našopajo, ne vem, na 300 barov, pa pustijo 1 uro. Drugače pa plin noter, ne vem, na 80 barov. In pa vidijo, če... Stres test naredi. Ja, v tej 1 uri nič ne spusti, pol je cisterna za 1 leto ali 2 dobra, da je varna. Ne? In COVID, ali pa se to imamo vsake, pa 2008 je bil ta nepremičninski, pa je nazaj bil še internetni, pa vidiš, da to te cikli so vsake toliko let pride en tak stres test in pa se vidi, kje kdo je, kjer je pripravljen, kjer ni, kjer se znajdejo, kjer ne, eni grejo gor, drugi grejo dol. Ne? In mislim, da je ta stvar zdaj, ko imamo spet podobno in ko bomo, ne vem, čez leto, 2, 3 analizirali nazaj, kaj vse se je dogajalo od leta, ne vem, od lani pa letos, pa še mogoče drug let, bomo lahko rekli, vidiš, tukaj je treba spremeniti to. Ne? Ja, tudi krize, če gledava to zgodovino, cikličnost teh kriz, se mi zdi, da so vedno manjše. Vedno manjše so v smislu tega žrtev, absolutno. Zato, ker imamo institucije, ki absolutno fejlajo, ampak imajo nek namen, pa so boljše, kot so bile, ne vem, med špansko gripo. Pa imamo znanost, imamo več orodij, pa ta orodja so recimo da boljša, za spopadanje s temi krizami. Ne? Ampak posledica tega gre pa na to, kar si ti rekel, da ljudje ratamo kar mal razvajeni, ne vem, ne najdem boljše besede, ne? Ampak če so krize lažje, rataš bolj razvajen. Ne? In potem se to krizo, ki je zdaj, primerja, ali pa z nekimi ukrepi, se primerja z ukrepi, ki so bili drastično večji ali pa bolj so posegali v svoboščine, ampak mi tega nismo sposobni sprejeti zdaj, ne? Ker prej, ko sem mal, pa jaz moram samo to povedati, jaz sem absolutno za svobodno odločitev tega, a nekdo vzeme nekaj v svoje telo ali ne. Ampak jaz mislim, da nismo še tam, kjer bi bilo to zapovedan ali pa, da bi nekdo bil prisiljen, da je cepljen. Ne? Ker še vedno imamo tukaj, lahko si prebolel, lahko pa se testiraš. Ne? Ampak ljudje pa reče, jaz se ne bi testiral vsak teden. Ok. Se pravi, ne bi to, pa ne bi tudi posledic vsega tega. Ne? Se pravi, v bistvu neko svojo verzijo realnosti ljudje želimo. Ne? Se pravi, zavrnem cepljenje, zavrnem testiranje, ne bi pa zavrnil, da bi šel v shopping center. In pa jaz ne pravim zdaj, je prav ukrep ali ne. Sam pravim, da vsaka odločitev v življenju posameznika ima posledice in mislim, da jo ima. To je realnost, to je zakon vesolja. Ampak človek pa ni pripravljen tega sprejeti in potem trpi. Trpi pa se upira, ne? Sej upor je kdaj dober, a ne? Da se zbalansira. Ampak pravim to upiranje besedno ali pa to, kar se zdaj dogaja na družbenih omrežjih, kle ful energije vidim, da ljudje izgubijo. Mogoče imajo pa prav.